Stoj! Kaj je? Smo se izgubile? Tukaj smo že bile. Glej, sonce zahaja. In temniše. Vse si je tako zelo podobno. Vsa ta drevesa, grmovje in potok. Res ne vem, pot mi je znana, pa tudi ne. Luknasta je polna koreninin. Noge me bolijo, kdaj bomo prišli? Res, čas bi že bil. Vostan capljamo, sprašujemo in iščemo. Polha pa nikje. Kajko bi si poiskali koga drugega? Gost je poln gostoljubnih živali. O ne, to pa ne. Polhov dom je naš dom in lahko smo srečne, da ga imamo. Lepo nas bo sprejel, boste videli. Res ne vem, kaj vidiš na tem navadnem polhu. Dober gospodar je, tak da ga je treba z lučjo pri belem dnevu iskati. In ni navaden, okrog prsta se ga da ovijati. Vsakega ovijamo. Povej enega, ki ga nismo. Skrbel bo za nas. Vsi skrbijo za nas. Če pa je tako mehak in srčkan in tako topo kožušček ima. Kar zmegli se mi pred očmi, kadar pomislim. Ha, zatreskala si se vam. Zatreskala? Jaz? Pri mojih letih le kaj ti pade na pamet? Nikoli se ne bi... Psst, nekdo prihaja. Skrijmo se. V vreči skačejo kostani, želod žir in kup zeli. Hladen veter nosi zimo, slana beli nam poti. Nekaj ur je še do sejma, kjer bom upam se prodal, ker sem več kot bi porabil, gozdu leto sam nabral. Ker sem več kot bi porabil, gozdu leto sam nabral. Nekaj ur je še do sejma, kjer bom upam se prodal. Kar piše na vrečki, to mora biti v vrečki. Ja, logično. Tu notri je materina dušica. Tule je sokoze rebrce za čisto kri. In tole tu so... Babi zob proti kašlju. Tule pa so jagode volče češnje. Ne. Tega ne bom napisal. Strah me je volkov, zato tudi takšnih besed ne maram. V knjigo bom pogledal, zagotovo ima še kakšno drugo ime. Tule piše, da se jim reče tudi pase jagode. No, pes pa je čisto nekaj drugega kot volk. Tako, pase jagode. Veliko sem nabral. Zaspan sem in zdelan. Hudo, hudo zdelan. Spat jo mahnem, jutri bo naporen dan. Zaspal je kot top. Poglejte ga, kako je ljubek. Daj no, Lole je. Gremo jest? Pridi, molica. Slabo sem spal. Grozne sanje so me mučile. Še zdaj sem vas trt od strahu. Malo se moram razmigati. To dobro dene telesu in duhu. Ena, dva, tri in štiri. Dva, dva, tri in štiri. Roke nazaj, glavo pod taco, taco na hrbet, rep med noge... Pet nazaj. Repa pa ne. Nisem reva, pa tudi telovadil ne bom kot treba. Rep po konci in levo in desno in gor in dol. Dovolj. Pohiteti mora. Sonce se kopa v drevesnih krošnjah. Lep dan se obeta. Do mesta pa tudi nimam daleč.
mesta kaže cesta, svoja rebra skozi gost. Upam, da bo zdržal vozek, saj je trden kakor most. Zrham vozek, strmi klanec, sprežen kakor črni vranec. Bom povlekel kot za šalo, ko bo mestece še spalo. Bom povlekel kot za šalo, ko bo mestece še spalo. Kak razbojnik dolgoreb, ki se izogiba dela, ljubi pa predvsem po teb. Kak razbojnik dolgoreb, upam, da me ne napade, da me ne napade, upam, da me ne napade. Piti, spudi se! Kaj je? V mesto gre! To! Tvoj ljubček! Sam? Spudita se! Odkud ste se vzele? Dobar dan, Bohek. Vrnile smo se. Ali niste odšle z lisico? Le za kratek čas. Same se odločamo, kje bomo živele. Kaj pa lisica? Prav nič nam ni za njo. S tabo bomo živele. Kaj? Kdo? Ali prav slišim? Poglejte ga, čisto izmeden, rečem vam, pogrešamo se. Nisem, navadil sem se biti sam. A tako, le nekaj ni nas, ni pa je pri hiši vse narobe. Tako ne bo šlo, ljubček. Zaneslo te je. Vem, da drugače razmišljaš. Tvoja družina smo. Bohek, rade te imamo. Draži si le kot zlato. Tvoji dlaki se crkljamo. Drom v našem je sladko. Bohek, Bohek, rade te imamo. Draži si nam kot zlato. Tvoji dlaki se crkljamo. Rade te imamo. Drom v našem je sladko. Niste moja družina! Jaz sem sam! Sam na vsem svetu! Kako lahko rečeš kaj takega? Mudi se mi, opravke imam! Kakšne opravke neki? Se morda ženiš? Ne, za ženitev letos nisem imel časa. Tole moram prodati. Zakaj bi tole prodajal? In kaj bo z denarjem? Denar človeka pokvari. S polhom pa tudi ni nič drugače. Lopove boš privabil v hišo. Za ston bi greš prišli krast, nič ne bi našli. Boš denar skril? Ne, zapravil ga bom. Zapravil? Pa ja ne za kakšne neumnosti? Adejo si bom kupil, lani me celo zimo zeblo. Sem dobro slišala? Čaj sem te kuhala, a te nisem mogla zbuditi. Potem sem priprla vrata, ah, saj veš tisto sopara od kuhe. Beti, kakšen je Lopo? Lopo, prav poseben tiče to, kot kakšna grda bavka. Ali ima tudi on velike tace? Velike, kot naš Bohek. Z njimi ukrade denar. Ačih, ačih, ačih. Urobec, kašlaj, ma danes ne nameravaš na mesto dobrodošlice okužiti z virusi. Kdor je bolan, mora... Nisem bolan, razburjen sem. Ačih, ačih. Čisto drugače si, skipljiv, sitan in večji. Ali si sploh naš? Zdaj razmišljam svojo glavo. Lepo, da smo se srečali, no, pa nasvidenje. Ne boš nas podil.
Nikamor ne gremo in ti tudi ne. Zakaj ne? Do večera se vrnem. Če si namenjen od hiše, gremo s teboj. Kako naj ti verjamemo, da se boš vrnil? Kam pa naj grem? Ni razloga, da silite z mano. Potrebuješ nas? Srečo pri kupčiji ti bomo prinesle. In barantale bomo zate. Bohe, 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 smo zelo jezične, babo, štene, gospodične, zate bomo barantale ti blago za med prodale. Bohe, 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 bohe. Če ste že tako sitne, naj bo. Yes! Ampak pomagale mi boste vleči voz. Samo v tem primeru vas vzamem s sabo. Kateri voz? Tisti, pred nosem ga imaš. Ja, seveda ja. To je igračko, ti bomo z lahkoto zvlekle do mesta. Nam boš kaj kupi v mestu? Seveda, če vse presrečno spravim do tja. Zakaj ne? Vsaki eno majhno liziko. Po liziko imam rada, njam, njam, njam. Kaj bi lepetaš? Kakšne lizike? Majhne, drugače pa kakršne barve boste hotele? Znam je boš, če sem zobal. Kaj se le greš? Malo več spoštovanja si pa mandale zaslužimo. Odeje nam kupi, tudi nazajme po zimi. Res je, lansko leto si imel ledeno mrzel kožuh. Meni se je zanohtala v zobe, kaj ne jera. Vidiš, otroku se je zanohtala v zobek samo zaradi tebe. Sram te lahko. Zato nam je kupi pa liziko. Vdihni, mula, na živce mi greš. Odeje rabimo. Sami si bomo izbrali barve, ker si čisto brez okusa. Zakaj bi hodili v mesto, da bi videli nekaj, če se morda nočemo videti? Joj, kako ste tečne! Naj bo, kupiva bom odeje. Če ne bo tako, kot si rekel, ti bo fižal. Kaj pravice, Fizel?
Mula pravi, da ti bo žal, če ne boš držal obljube. Tako bo, kot sem rekel. Ali prisežeš? Prisežem. Na ves žir tega sveta. Na žir prisega. To je pa dobra, da nam ne obljubeš s figo v žepu. Nič ne dam na njegovo prisego. Požar jo bo, kot jo požrema bohe. Same veste, da smo stokrat obljubile in se obljube nikoli nismo držale. Vidiš, kakšne ste. Če boste tako nadaljevale, boste klavrno končale. Ne soli nam pameti, glave nam delujejo dobro tudi brez tvoje soli. Poslušaj, res nimam časa za prepir. Natovorimo voz in odrinemo. Cefizel, ti zlezi na voz, Jera, ti naloži manjše vreče, Elizabeta večje, Figara, ti, ki si pa najstarejša, pa gleda se ne bo kaj raztreslo. Smo? Ja. Ja. Stavi, zvrla se bom. Dajmo, horuk, do vrha je čisto blizu. Jaz ne morem več, pokinila bom. Bohuk, mi smo rojene za vsenco, povdanje. Žejna sem. Za božjo voljo, kaj delate? Ne, tega ne smete, takoj nazaj. Kaj se dereš? Podstavila sem ti kamne. Kako sem si ustrašila. Ačih! V ustih mi gori. Voz se mi zdi vse teži in teži, kot ga bi nekaj vleklo nazaj. Ali ga res vlečete z vso močjo? Vlečemo, vlečemo. Tako vlečemo, da imam že ves hrbet ožuljen. Pa še zavirati moramo. Pa ne smete zavirati. Ja, če ne bi zavirali, bi naj že zdavnaj povozil. Čih! Le zakaj sem si vas nakopal na glavo? Pomagaj nam, otrok je žejan. Zakaj me tako gledate? Mulica je peklensko žejna. Preklensko sem žejna. Vidiš, užene smo, taki ti ne bomo v korist. Potrpite malo, mesto je blizu in tam se boste lahko napile po mili volji. Biti Bog današnjih časih, rečem vam, ni šala. Saj med nami ni junaka, da ga ne bi bol še spaka, kdaj hudo oklala. Ni ga Boga, ki mu bolka, ne bi kdaj težila. Kaž ga čkala, zob zmočila in se v kožu skrila. Biti Bog današnjih časih, rečem vam, ni šala. Saj med nami ni junaka, da ga ne bi bol še spaka, tudi kdaj izdala. Veš kaj, Bohek, daj nam takoj piti ali pa se obriši pod nosom za našo pomoč. Vrti se mi od vašega snare. Ja nam pa od Žeje, manda ne bi rad, da koga zaradi vrtoglavice povozimo. Ko pogasimo Žejo, bo iz klanca nastal klanček in iz dolge poti kratka pot. Vosti bomo zlekle do vrha in še čez. Kar skočili bomo v mesto, boš videl. V kožuh vas ne spustim, za nič na svetu.
Daj no, pa uhekle za kratek čas, pa nas le spustiva. Ne, ni govora. Včeraj ste me preveč oklale. Nekaj drugega vam prinesem. Tu imaš nekaj kapljice vode, odžejala te bo. Nočem tega, ne maram. Drugega nimam. Ja pa nam daj kaj tretjega, samo da bo rdeče. Že vem. Nekaj rdečega pa res imam na vozu. Borovnice. Vidiš, lepo, da si se spomnil na nje. Previdno, previdno, prosim, vam jih bom jaz pomagal najti. Našla sem jih. Poglej, poglej. Na vreču je napisal pasje jagode. Van jo podal na varne borovnice. Pavhek, pavhek, če hočeš prezentati koga na trgu, nas ne boš. Nikogar nočem prevarati. Tiste, ki varajo, nihče ne mara. Pasje jagode, sedi! Vemo, kaj je pas in kaj je jagoda. Daj mi škodelico. Borovnice so iskale naše jagode od psa na oboje. Je enako pouhek noče, pouhek noče da prizna. Dobro premešaj in vode dodaj, da bo dosti za vse. Za vse ne bo dosti. Naj on trpi žejo do mesta. Zdaj sem pa močna, kot bik. Jaz bi gore premikala. Je ki kakšna? Tam ne je ena. Ne dotikaj se kamna! Kaj mi bo tvoj kamen? Nekje se moram razmigati. Kaj raznesel mi bo od sila, ki jo čutim v sebi? Naprej grem. Počakajte, voz mi povlecite, mudi se. Tudi jaz nima prav nobenega veselja z njim. Ja, sem pa zaspana. Ko pogasimo že... Iz gozda diha hlad in sprehod do vrha nam bo dobro del. S tem v našem ljubčku naredimo veliko slugo. Voz brez nas, naše pomoči, boš z lahkoto zvlekel do vrha. Mi res ne boste pomagale, vsaj ti, Beti. Oprosti, Pavhek, pri mojih letih si pajaca služi malo sence ptičjega petja. Dobimo se tam, pod tistim drevem. Ti pa sije počeš, ne? Le kje se obiraš? Poglej, kje je sonce. Odej nam bodo prodali. Če ostanemo brez odej. In če nam prodajo tudi polizike, ti bo fižal. Vse bo še v redu. Pred nami je zdaj ravnina. Na voz lezite, vaš konjiček. Hi, koniček, hi. Ga lahko še jaz enkrat čez šisa? Ne bičajte me, vse dajem od sebe! Fuj, mula, driska, vso si me popackala! Fuj, kako smrti, bruhala bom! Jaz vidim dva polha in dve poti. Polha! Vstavi, bolne smo. Ne moram, mudi se nam. Vstavi, za Božjo voljo, na kolenih te prosim. Ha, nalokele ste se strupenih jagod. Saj sem vam hotel povedati, pa me niste pustile do besede. Zdaj pa imate. Nič drugega, kot potrpeti morate. Potrpeti? Jere se je zmešalo. Daj je pomenil driha s pičom. Ne bo se dolgo vleklo, čez nekaj dni boste zdrave. Nekaj dni? Tega ne bomo zdržale. Ojoj, ščipa me v trebuščku.
čez voz vas bom nagnil, takole in takole. No, zdaj pa le bruhajte, k sreči so moje vreče še zmeraj čiste. Za tvoje smeti te skrbi, za nas pa prav nič, globoko smo padle. Res. Pasje jagode politle smo na misto borovnic. Zdaj nas zvijajo v trebuhih kriz, zrivajo iz lic. Po 3 gozdake za liter. 2 litra bi vzela. Z veseljem, gospa. Ampak ga imam samo za enega. Veste, jaz sem cerkvena miš. Za nas pa je znano, da smo brez pribite pare. S kilo kostanja se ne bom prebila čez zimo. Dajte mi en gozdak za 2 litra, če vam s tem kaj pomagam. Ojoj, samo pol ga imam. Nič za to. Takole dobro mero sem vam dal. 2 kili in pol samo za pol gozdnega funta. Srce mi priska od sreče. Gleda, da se bova naslednje leto spet videla. Zdaj, ko imam toliko, da me ne bo pobrala čez zimo. In naj se vam vaša dobrota povrne. Tisočkrat, kjerkoli je to mogoče. Dobar dan, sreček pol. Kašljam in kašljam in ne vem, kako bi se to do vratnega kašlja znebil. Za vse težave imam zeli. Verjetno se na nje dobro spoznate. Seveda, seveda, to imamo v rodu. Že moj ded je zdravil to takoli. Ojoj, zastrupil si nas ti šušmar nesrečni. Kaj je bilo to? Ah, nič, bolhe so se napile, zdaj pa čvekajo neumnosti. Zastrupil si nas svojimi zeliščinjo. No, kako je? Boste kaj izbrali? Veste kaj, sreček pol? Danes mora biti človek zelo, zelo previden. Polomljena zelišča imate. In če ne zamerite, smrdijo. Še tega se mi manjka, da bi se zastrupil. Vse sorte zeliščarjev hodi po sebi. Ne, gospod Zajec, bohe so se same zastrupile. Kar je preveč, je pa preveč. Odgnale ste mi ga. Sram naj vas bo, da me krivite za vašo nesrečo. Zdrahake nesramne. O, glej, glej, koga vidim, velikega trgovca. Le sem, gospod Medved. Dobar dan, gospod Povhek. Vidim, da ti je šlo leto z dobro od rok. No ja, obilno leto je bilo. Tudi meni je šlo dobro. Poln denarja sem in na debelo kupujem. Za koliko bi mi dal vse, kar imaš? Letos potrebujem le toliko, da si kupim odejo. Za dobro ceno vam dam. Peče, peče me v gojglu, hočem pa liziko. Jaz pa odejo. Kaj ima je? Radi bi, da se v svet sukče okoli njiju. Grda razvada. No, koliko za vse. Medtem, ko razmišljaš, ti pa povem, da je danes gozdni funt veliko vreden. Blago imam odlično, pa še kakšno. Dajte mi, kolikor mislite, da je vredno. Samo manj kot 5 ne sme biti. Ravno o 5 sem razmišljal. Lepo prešita ročno, da jo si boš lahko kupil s tem denarjem. Na, tu imaš. Vi pa šet, ne stegujte svojih umazanih tat proti mojim vrečam. O, glej, saj so 4. Ne delaj tako z nami, robav.
Bolnice smo. Če je pa tako, si pa poiščite zdravnika. Jaz se na medicino prav nič ne spoznam. Dobar dan, gospod Polh. Že ves čas vas opazujem pri vaših kupčijah. Zelo dobro vam gre. Opazujete me? Zakaj? Ste morda inšpektor? Ah, ne, ne. Samo navaden pes sem. Prašal sem se, če so tudi tele tu na prodaj. Tiste? Seveda, zakaj ne? Na prodaj so. Rad bi kupil boho zase, rabim jo za resno stvar. To da v našem pasjem svetu se težko dobi denar. Kar premorem, že ponosim, slišite, kako cingljam. Dva gozdaka sem prihranil, enega vam za njo dam. Dva gozdaka sem prihranil, enega vam za njo Rad bi kupil boho zase. Eno bi vzel, če ni predraga. Eno samo boho! Vse vam dam in to na pol za ston. Vse in na pol za ston? To je mamljiva ponudba. Ja, kaže, da so bolj lenobne sorte. No, prav takšne iščem, veste. Leta me pritiskajo in star sem že. Če iščete leno sorto, gospod pes, ste pa pravi srečnež. Zagotavljam vam, da so tole najbolj lene bolhe pod soncem. Tudi, če jih s komalcem dregneš, se ne premaknejo. Kaj pravijo? Kdo bi vedel? Ne imejte jih zamar. Jih bova stehtala? Ne bova jih tehtala, ne štela, ne merila. Dajte mi... Ne bi rad zapravil obih gozdakov. Gospod pes, lahko jih tudi zamenjava. Vi meni odejo, ki vam visi preko ramen. Jaz vam bolhe od prve do zadnje. Ja, z denarjem sem na tesnem, ampak odejo... Kaj pa vem, ravno kar sem jo kupil, zadnja je bila. Da je zmanjkalo, dej! Zmanjkalo, zmanjkalo. Če ne bi pokazal svojih čekanov, je ne bi dobil. Preveč jih je bilo, ko so jo hoteli. Takole sem jih odpodil. Za božjo voljo, ne rečite name, saj vam nič noče. Oprostite, zaneslo me je. Ampak veste, nisem prepričan, da bo to zame dobra kupčija. Takole narediva. Dajte mi odejo, jaz pa vam dam bolhe. Tule vam pa primaknem še 5,5 funta. Veste, nisem prepričan, da bo to zame v redu. Nočem biti na izgubi. 6 gozdakov sem dal za njo. Kaj potem sploh razmišljate? Moje bolhe so vredne več kot 0,5 gozdaka. No ja, seveda so. Prepričali ste me, udariva v roko. Zdaj pa stopite prosim z mano, da vam jih zmečem v kožuh. Veste, bolje je, da ste jih vzeli več, saj nikoli ne veš, kdaj ti bo takšna lenoba z dlake padla. Vej pa, dobro se držite in ne jezikajte preveč. Gospod pes tega ne bo trpel. Site so, da bolj ne bi mogle biti. Teh se ni treba bati še nekaj dni. Ah, vse jih potrebujem le danes. Morda ste videli letake, ki oznanjajo pasje tekmovanje v lovljenju bolh. O, seveda sem jih videl. Povsod visijo.
Ste morda tekmovalec? Kaj tekmovalec? Favorit sem! Presneto! Favorit ste! Potem ste napravili izvrstno kopčijo. No, lepotičke, zdaj ste moje. Po tekmovanju pa jih odnesite nekam daleč. Brez skrbi, bolhe dobijo naši sodniki, ki pa so podgane. Saj veste, oni pa ljubijo ladje. Pravite, da bodo šle z njimi čez veliko lužo? Najmanj tja. Veseli me, dovolj daleč bo. In nazaj, pa nasvidenje. Nasvidenje, da se bodo vrnile. Tega mu ne verjamem. In zdaj o tem tudi ne bom razmišljam. Zaspano glavo imam. Smuknil bom domov pod odejo in sladko zaspal. Nasvidenje spomladi!